Ok, bom še zdaj na hitro pokazal ta prvi model, kako se sprinta. V šoli bodo lahko to seveda tudi sami sprobali, ampak tale USB, ko je prišel z RAM printerja, ima not plat za SD kartico, tako da na računalniku date not USB, date na kartico, pa date kartico noter v 3D printer. Ta 3D printer ima v bistvu Raspberrya noter. Arduinata. In imamo tule screen, damo noter in damo preprosto print from SD. Moramo dati refresh, zato ker je bil žgan, preden je bila SD kartica noter in rad bi refreshil kao se gor. In zberemo preprosto case. Zdaj boste videli, da mu nastavi nastavitve tako, kako je on dal. Trenutno piše bad heating, to pomeni, da se ta leč podloga segreva. In segrece rabi do 55 stopin. Pol bo tule tale plastičen filament, začel s temeli motorčki vleči noter skozi tole celka. In bo šlo vse do tule, kjer se nahaja naš nozl. Zdaj če ne moram več dol porinati, ampak tule je taka glavica noter, ki se bo pol na koncu segrela na 205 stopin. In ko bo motorček čez porinil filament, se bo filament stopil in ko bo prišel na to našo podlago, se bo sledil in primil gor. In potem bo šel tak layer za layerjem delati. In zdaj vidimo, da se segreva na 35 stopin, zdaj bom nehal snemati za kakšne 2-3 minutke in potem bo vse skupaj že segreto. Evo ga. Da se je naša šoba segrela na 205 stopin, podlaga vidimo, da je na 55 stopinjah in pa šlo je iz heatinga v heating done. In zdaj se z pomočjo servo motorčko naša glava premika in vidimo, da na začetku potegne tule tako črto. To je v bistvu zato, da se šoba sčisti in potem gre na sredino in najprej bo naredilo to podlago, ko ste jo vi označili, ko se je reče brim. Bojte videli, da obkoli celoten model naredi najprej tako taken perimeter okoli, se pravi neko mejo, kje se bo vse printalo. In naredi, če se ne motim po default nastavitvah, 8 takih črtic okoli. In potem bo začelo printati dejanski model. In ko sprinta prvi sloj, se bo tale posteljca premaknala malenkost nižje in potem bo ta šoba lahko spustila plast gor na to plast, ko je že naprintala in ponovno se bo to spustilo za eno nižje, bo naredilo še eno plast in to bo naredilo nekaj 100 plasti, da sprinta ta naš celotni model. Tule, če želimo, lahko z gumbom pospešimo hitrost na več kot 100%, s tem seveda zgubimo natančnost, se pravi, to je tistih 80 mm na sekundo, ko imamo nastavljen, bi lahko še povečali. Če prestavljamo hitrost med tem, ko se printa, se lahko zgodi, da dobimo nek ghosting efekt, ko se vidi dejansko v teksturi tiska, da se je nekaj spremenilo vmes. Zelo pomembno je, da se vse to skupaj ne premika, ko printaš. Tale miza, na kateri mi printamo, je kakor toliko stabilna in zaenkrat ni problemov. Vem tudi, da se soba nekaj ful ne shlaja, pa se greva, da ni nekaj ful temperaturnih razlik. To tule tudi ni problem, mogoče je fajn, da je nekako okno odprto ali potem, ko se printa. In zdaj tule vidimo, koliko časa je že printalo in na koliko procentov je. In zdaj nam ne prestane čisto nič drugega več, ko pa čakati. Pri printu je velikar pomembno tudi, da na začetku malo spremljamo, kaj se dogaja. Zdaj za naše v hiši je že naredil brim, kvir, zdaj ga je pa začel delati še za našo podlogo. Tule imamo problem, da je podloga na desni strani predaleč od naše šobe. Tule, ko pogledamo, če se sfokusira gor, je zelo lepo tak en trd material, flat. Če pa tule na desni strani, daleko bo šlo mim, pa vidimo zarezice vmes. To pomeni, da je šoba previsoko in da se material ne sprime v redu. In tudi zdaj bolj desno, ko gremo, tudi vidimo ta problem še hujši. Teda bom jaz tule spodnje, ko so tele zadevelanje oziroma ravnanje podlage, bom malo zategnil, da približam podlogo.
In zdaj bom gledal rezultate in upal, da se to popravi. Ponavadi, če se prvi layer lepo naredi in lepo sprime, je zelo velika vrednost, vsaj po manjih izkušnjah, da bo cel print lep pršel. In tule na levi strani je res zelo lepo naredilo, tule bolj na desni, ko gremo, je pa slabši. Zdaj, ko sem zbližil, je boljše, še malenkost bom mogel. Še zdaj ne pol obrata vsakega. In bom malo počakal in sproti še popravljal, če bo kaj treba. Koliko pa te prve plasti konc, bom pa pustil na mir, da pač printa. Evo ga, in pa še zadnji hiter video, da vidimo, če nam je uspelo popraviti. Se pravi, tule, tekle zgleda, tamko bilo v redu. Tukaj le vidimo, da je bil brim čist preveč visok, sploh se ni primil na našo podlago. Zdaj pa, če pogledamo naslednje sloje, pa koliko smo stvar zvišali, super, skoraj da ni nobenih lukn med našimi sloji. Dobro je sploščilo naš filament na podlago in zdaj se bo naš 3D model primil in vidimo, da že printa prvi sloj podlage. Ok, 3D tisk se je končal, da je lahko preprosto odstranim zelo podlogo dal. Pa pol iz tele podloge dal se odstranim naš 3D tisk. Zdaj bom to nalažje naredil takle, da jo malo zvijem in da se počasi odlepuje stran. Spodni del hiše, tega pokrov. Tale del rabimo biti malo previdni, ker je bolj tanek, da ne zlomimo kaj. Evo ga. Tranjamo okoli tale brim. Da ga je naredilo, da se prilepi, vidno tole je pokrov, tole pa dejansko v hiše, vidimo, da ima tole not suporte. Zdaj se bomo v bistvu lotili, da počistimo vse to malo. Ok, sem prinesel v hiše v svoj delovni prostor, vidimo, da se je kar lepo naprintil. Ni nekih večjih napak, tukaj tudi če pogledamo tele zarezice, pa na tem vem, če pogledamo tele zatiče, lukne zgleda vse v redu. Je prišlo do malo tega streaminga. To so verjetno določene fine nastavitve z retractionom, pa temperaturem in podobnimi stvarmi, ampak to je zelo mala napaka, tako da ni panike. Se to da popraviti. Zdaj, kaj bom naredil, bom odstranil suporte, pa vse očisto in imam zdaj tu en tak set orodja za elektroniko, uporabljal bom tele tamale škarje, klešče in pa tale tamale izvijač po večini in bom s tem zdaj začel srenjevati in naredim timelapse, da bote videli, kako to zgleda. Tukaj vidite, da začenjem s pokrovom, odstranim kar je tega stringinga, najprej s prsti, kar ni šlo, sem s tem izvijačem malo. Kaj bolj natančnega smo probali še s kleščami. Tu sem se lotil isto stringinga in pa tu zdaj odstranjujem suporte. Suporte sem zelo previdno odstranjeval, da ne bi zlomil te tanke stene. Tu ni bilo preveč problemov, ker so suporti res lepo snapnali ven. Evo, tu je zdaj vidim končen produkt. Vidi se, da je bilo veliko stringinga in je to res težko odstraniti na roke. Sploh, ker je model tok tanek. In se zna hitro kaj zlomiti. Če bi resno to jaz, pač če bi se rešil za nek končen model, bi verjetno tele stringe pa to šel z spajkalnikom malo stopiti in bi veliko lepše prišlo. Za prvi model je počelo tole kar v redu. Na tele strani vidimo, da je res lepo naredilo. Vmes je tule ena čudna črta, ne vem zakaj je to naredilo. Tudi ta vidimo, da so v redu prišla. Suporti so se lepo odstranili,
ne, brez da bi se kaj zlomilo, kar je good, spogledaj na to, kako je tanka stena, je zelo velika šansa, da se kaj zlomi. Enako tule. Ta stran je prišla malo grše sprintana, ne vem, je to zaradi teh lukn, ker je rabilo supporte delati ali kaj drugega. Če pogledamo, vidimo, da je sredi malo več vibracij pa črt. Mislim, da je malo tudi to, da ko smo tla na začetku spreminjali, da ni bilo čist perfektno ravno, tako da bo verjetno to treba skalibrirati za prihodne printe. Največji problem se mi zdi, da je tale pokrov zelo tanek, pa to niti ni nujno, je pol fajn piše zelo lahko po to, ampak zgubi pa zelo na krhkost in podobno. Naprimer, šibkost je tale sistem za skupidat. Zdaj ne vem, je tole bilo v nepravilnem velikosti že zmodelirano ali so pol to napake printerja, ampak zgleda mi kot da je tale mogoče za milimeter več od tega in pol ne gre noter. Jaz imam feeling, da je bilo že zmodelirano malo narobe, ampak nasploh se mi zdi zdaj, ko gledam, da tale način mogoče najboljši za pritrditev, zato ker je tole definitivno ful šibka točka tega modela in jaz tole, če malo grdo zaprem, bi zlomil. Teda mogoče, da se uporabi nek drug način pritrditve. Nimam doma nobenega Raspberry Pi 4, tako da težko rečem, a bo lepo pasel not ali ne. Pogledal sem primer veliko z mojo Raspberry Pi 3, ko imam doma. Sicer ne paše not, ker ima drugačne porte in vse, ampak velikost mi izgleda v redu, tako da to je good. Za prvi model ni slabo. Ostalim bi priporočil, da so stene debele vsaj 3 mm, namesto 1 mm. Bo veliko bolj stabilno. Tule vidite, če že malo stiskam takoj, ker v fejstu pogibam sploh tule. Mogoče tule poskrbite, da je malo bolj debelo kot tole, ker to, da ob uporabi se bo definitivno zlomilo. Enako tale pokrov, ful fajn ima za ventilacijo, narejene lukne, tudi ne moreš lih prsta, ker takoj not dobiti lahko sicer kaj not pade, ampak se to ni najhujša stvar na svetu. Je pa definitivno zelo krhko, je pa tale pritrditveni sistem je šipka točka. Za prvi print se mi zdi, da je zelo lepo narejeno, tudi model je lepo narejen, ker itak ta 3D printing je v večini sam pač try and fail, pač če bi jaz to delal zdaj, če bi bil pač to moj model, bi pogledal najprej, ok, kaj so bile napake pri 3D printanju in vidim mogoče, da ena stvar, ko že itak takoj vem, je ta podlaga ni bila v redu in bi to podlago šel zdaj skalibrirati na 3D printerju, kar že tudi bom šel. Potem vidim, da je bilo veliko tega stringinga in bi pač na Google napisal 3D printing stringing problems, ker imaš ful teh strani, ker ti v bistvu razlaga, kaj je problem in kaj bi bilo. In to je ponavadi, ko se ti um premika, ti mora filament nazaj noter potegnati. In tukaj ga ali ni dost not potegnal, ali ga je prepočasi not potegnal, ali pa smo se mi malo prehiter premikali za to našo natančnost. Ena možnost je tudi, da je filament prevroč, oziroma da se ne hladi dovolj hitro. Pri nas mislim, da to ni problem, ker sem jaz z isto temperaturo imel že zelo dobre rezultate. In pri 3D printanju je v bistvu to, ful modelo rabiš sprintati in pri vsakmu eno stvar malo popraviš, ful ni neke znanosti, da bi pa rekel, ja, tak si nastavil nastavitve in ti bo perfekt delalo. Enako pri modeliranju, za prvi prototip je tole res odlično. Lahko si zelo zadovoljen tist, ko je to naredil. In tako to pač zelo, naredi sprintaš en model, vidiš, kaj bi popravil, tako sem jaz rekel, po mojem mnenju bi dal stene bolj debele, pazil bi te dele, ko se bojo zelo lahko zlomili in pa tale pritrditveni sistem. Tako da, tako zgleda en model. Če mi pošle še kdo to verzijo, ali pa ti, če mi pošleš popravljeno verzijo, lahko še tudi sprintam. Tole bom tudi prinesel v šolo, da sami vidite, čiščenje vidite, da je ostalo tole stvari. To so bili notar supporti, so se zelo lepo stran odlomili, kar je dober. To so oni vsi stringi, ko sem jih počistil. Porabil sem pa sam tele klešče in pa tale zvijač.